Jaz sem po naravi sem velik optimist in nikoli ne bom rekel, da je družba v zatonu ali karkoli, čeprav je to zadnje leto bilo tako grozno, vsaj kar se tiče dela na Radio Televiziji Slovenija, da bi lahko govoril o nekih groznih razmerah, ampak jaz vedno mislim, da če človek stoji za svojim delom, da ima rad, nikoli ne bo povzročal uničenja znotraj svoje svoje službe, svoje stroke. To, o čem smo bili priča pa v zadnjem letu, kar se je dogajalo na Radio Televiziji Slovenija, je pa šlo za načrtno uničevanje dobrih stvari z namenom, da bi ljudje, gledalci odšli, ljudje zaposleni odšli in da bi nastal en poligon za manipulacije. Jaz verjamem, da so to gledalci zelo hitro opazili, to so jasno dali vedeti za tem, ko, kar se nismo želeli, so odšli z našega programa, so povedali na referendumu in jasno so dali vedeti, da si takšne javne medijske hiše ne želijo, tudi za nagrado, z izborom najosebnost Štajerske, torej Bravci Večera, verjamem, da so iz vse Slovenije tudi glasovali. Da so rekli, dovolj imamo tega, mi vemo, kakšen javni medij si želimo in kaj naj bi nam ta javni medij posredoval. Jaz mislim, da je pa zdaj tudi vodstvo končno slišalo, da je pa tega res dovolj. Torej si še kljub samo pač času influencerju in tako naprej, optimist, pozitivno gledaš naprej, da pravi ti se zgledi uspehi športnikov, tudi ne vem, zgodbe novinarjev, so tiste, ki jih ljudje znajo prepoznati in da je to tisto, kar... Tako, jaz bi to delil, jaz influencerjev nikoli ne bom blatil, zaradi tega, ker je ogromno influencerjev tudi, ki skrbi za dobre zgodbe. Imamo posebne tiste, ki imajo svoj namen, ki opozarjajo na ljudi iz roba ali pa na kakšne koli druge reči. Je pa vedno treba deliti. Influencerji imajo svoj način poročanja, ponavadi je ta usmerjen zelo marketinško in tega se morajo oni in seveda tudi gledalci in poslušalci, ki jih spremljajo, zavedajo. Nekdo, ki nastopa v javnosti, ki podaja informacije znotraj informativnega programa, to je pa spet nekaj drugega. In pri razumevanju je treba to upoštevati. Pri razumevanju, da je tisto usmerjeno v to, da se eno stvar čim več krat proda, oziroma, da informacija z njihovega stališča gre naprej. To, kar pa dela javni medij znotraj informativnega programa, je pa ozaveščanje ljudi oziroma informiranje ljudi za tistim, kar oni potrebujejo za to, da preživijo dan, teden ali mesec. Torej, to so tiste osnovne informacije, ki jih ljudje potrebujejo za vsakodnevno tiktakanje.